Spoštovane volivke, spoštovani volivci, lepo pozdravljeni. Prihaja vaš čas, ko se boste odločali in odločili. In danes imate priložnost vsaj nekateri, da se boste morda odločili lažje. Mislim seveda na tiste, ki živite na območju občine Apače. Tam boste zagotovo izbrali novega, kajti sedanji župan ne bo kandidiral. Boste pa imeli na izbiro kar 6 kandidatov, zanimivo tudi list oziroma strank je tam 6, torej govorimo o svetnikih. Med kandidati za župana pa je tudi Andrej Štajer. Pozdravljeni. Lep pozdrav tudi vsem gledalcem. Doktor znanosti, ki se je vrnil iz Ljubljane v domače Lešane. To zveni skoraj da neverjetno, kajti pot z našega severovzhoda je vendarle predvsem enosmerna od tod, kjer je težko najti službo, kjer je težko živeti, tja v belo Ljubljano, kjer je laže. Kaj se je zgodilo z vami? Ja, ne bom rekel, da ni mogoče živeti tu, je težje, se pa da. Kaj se je zgodilo z mano? Enostavno, družina, življenje v mestu, vzgoja otrok, popolnoma drugačen način in mislim, da je kvaliteta bivanja vseeno. Kakorkoli kdo obrača življenje na tako imenovani periferiji ali pa na podeželju, mislim, da je bistveno višja kakovost bivanja kot v mestu. Mikrobiologija je vaše področje, samo po sebi se ponuja vprašanje, boste lahko tu opravljali to, kar vas očitno navdušuje, veseli, kar vam je življenjski smisel? Ja, zdaj, glede življenjskega smisla, jaz tukaj nisem zelo omejen. Gledam zelo široko na stvari, na življenje. Res, da sem zelo ozki profesiji usmerjen, ampak izzivi, neke nove priložnosti se kažejo na vsakem vogalu. Ne nazadnje tudi v okviru gospodarstva, kjerkoli. Mislim, priložnosti je treba samo videti. Zanimiv je vaš prvi pristop, vsaj kolikor sem zasledil. Vi pravzaprav ne prihajate kot protikandidat, pravite, da to ni tekma, da nimate nasprotnikov, da se pravzaprav zavzemate za neko pošteno vizijo, ki bi jo peljali in izpeljali, pa tudi, če morda ne bi uspeli, ste vendarle še naprej pripravljeni delovati v to smer. Tudi to je pravzaprav nekoliko nenavadno za naš politični prostor, ker sva zdaj vendarle pri politiki. Ja, vsekakor. Mi smo se odločili, prišli smo nazaj v naš domač kraj, v našo lepo občino, tako da živeti tu pomeni tudi soustvarjati in pomagati ustvarjati lepšo življenje v območju, kjer živiš. In en način je, da se udejstvuješ na takšen način, za katerega sedaj tudi kandidiram. Drugi način pa je seveda tudi poleg tega, vsak lahko naredi nekaj za občino. Ni samo tisto, da nekdo čaka, kaj bo občina naredila za občana, je tudi kontrasmer pomembna. Kandidirate s podporo stranke SDS, to pomeni, da so vam njena stališča blizu? Ja, so mi blizu. Sem simpatizer, nisem sicer član stranke, simpatizer že od začetka. Tisto, kar je prevagalo, da sem se odločil kandidirati na s podporo SDS, je pa seveda dobra ekipa, ki jo imam za sabo. Tudi vsi kandidati na svetniški listi, mislim, da so dost kvalitetni in tudi vsak na svojem področju vidi neko vizijo in način razvoja občine za naprej, kar me je seveda prepričalo. Ampak tale pot, bova rekla, z vzhoda proti Ljubljani je pravzaprav nekako osrednja točka, v nekem drugem smislu vi v ospredje postavljate mlade. Se pravi, pravzaprav to pot, po kateri ste tudi sami stopili, kajti če realno pogledava, v resnici mnogi so odhajali bodi si proti Ljubljani, bodi si v Avstrijo, ker tu nekako ni bilo kruha. Vi verjamete, da je tu mogoče narediti nekaj drugače? Tu je vsekakor lahko narediti marsikaj. Pa ne kritiziram zdaj za nazaj, bilo je narejenega ogromno, občina se je zelo lepo razvila, ampak so še področja, kjer bi pa lahko naredili še kako stopničko višje. In tukaj mislim, da je ta moja usmerjenost v nek razvoj, v neko strateško vizijo razvoja občine ta prava. Gre za sonaravno bivanje, turizem, mikro, majhna podjetja, podpora tem ljudem, ki znajo, ki imajo tudi svojo lastno vizijo in neke načrte za naprej. Mislim, da če tukaj spodbudimo ljudi, če te kvalitetne kadre, ki jih imamo znotraj občine, se pravi od gospodarstvenikov, kulturnikov, športnikov, imamo zelo zveneča imena v naši občini, si niti ne bi človek mislil v taki majhni občini in toliko različnih nekih
potencijalov, če to združimo, če smo uspešni to združiti na neko skupni imenovalec in skupno točko, mislim, da je uspeh samoumeven. Kaj konkretno bi recimo lahko imate tudi, čeprav je to včasih težko, včasih tudi nesmiselno, da imaš neke zelo konkretne cilje, ker je potem realnost lahko drugačna, ne? Obljube so eno, življenje pa drugo, ampak vendarle recimo, kakšna točka, kjer vidite prihodnost, kjer vidite, da bi bilo treba stvari spremeniti? Tisto, na čemer sloni moja vizija za naprej, vsekakor ni ta omejen občinski proračun, v katerem vemo, da so pač sredstva takšna, kot so. Predvsem se je treba začeti povezovati. In jaz tu mislim na celotno regijo in tukaj že spremljam dejansko, kaj se dogaja v posameznih občinah. In treba je stopiti skupaj kot regija razvoj peljati za naprej. Tako da povezovanje, sodelovanje, pa ne samo znotraj regije, mi smo obmejna občina, tukaj imamo Avstrijo na drugi strani reke Mure, ki vedno pravim, da je najpovezovalna, ne tista, ki razdvaja. Tukaj imamo sodelovanje preko meje, eno tako točko, ki bi lahko prinesla neki dodano vrednost in mislim, da to premalo izkoriščamo. Zdaj v osnovni šoli naprimer že zelo lepo poteka to sodelovanje z sosednjimi šolami na drugi strani meje. Mislim, da moramo to še samo na višjem nivoju tudi predstaviti, malo spromovirati našo lepo pokrajino, turizem, gospodarstvenike in to je tisto, na čemer bom gradil. Povezovanje, skupni razvoj, strateško usmerjeno povezovanje tudi znotraj regije in s tem lahko apliciraš tudi na zelo uspešne projekte, s katerimi lahko počrpaš kakšne sredstva iz strukturnih skladov, naprimer. Vsej to idejo načeloma potem kandidati še zagovarjajo, ne, torej skupno delo v praksi, pa vemo, teh naših 27 občin in potem vsak na svoj vrtiček, tu se mi zdi je velika težava. Ne. In tudi na vse zadnje, prav v tem mandatu je bilo veliko kreganja od vodovoda do recimo tega paviljona z Expa. Ja, še kakšne tožbe so in tak naprej, ja. Ampak jaz na tem ne bi gradil, jaz mislim, da moramo pozitivne stvari potegniti ven. Jaz sem tudi zdaj v moji službi sem imel kar tako funkcijo, ko sem mogel biti zelo povezovalen in neke navidezno nezdružljive predmete oziroma subjekte združiti na nek skupni imenovalec, ko se je zdelo nemogoče, ne nazadnje je na koncu le prišlo do tega in do realizacije. Jaz mislim, da če pozitivno pristopimo k nekemu reševanju problemov, do povezovanja, da bi moralo iti naprej. Imate občutek, da je tako tudi, bom zdaj rekel, na drugi strani, se pravi pri preostalih kandidatih ali pa pri listah, so spoznali, da sploh v malih občinah pravzaprav neke hude strankarske politike se najbrž nima smisla? Ne, to je samo razdiralno, vsekakor. In tudi, če me podpira stranka, jaz mislim, da tukaj znotraj neki lokalni ravni moramo preseči te stvari. Ne moramo se iti tukaj neke državne politike, ampak moramo kot regija stopiti skupaj, ne samo kot občina, ampak tudi kot regija in malo poslati ene signale v Ljubljano in tudi naprej v svet, da smo tukaj, da imamo neke skupne probleme, skupne stičične točke, ki so lahko povod za neko močnejšo sodelovanje in za razvoj za naprej. Tako da jaz mislim, da vsekakor bi moglo biti, tudi, mislim, da počasi že tudi vsi drugi spoznavajo, da je enostavno to edina pot. Se pravi, da je skupaj in skupno pravzaprav vaše geslo, čeprav ga niste napisali? Ali ja, pa moje geslo je bolj zate občina, ampak dejansko, če bom delal na teh projektih in na teh vizijah, kot sem jih zdaj omenil, mislim, da je tudi za občino najboljša varianta. Hvala za zdaj, sicer pa se bomo še srečevali. Hvala vam. In hvala vam za pozornost.